Čudovit sončen dan je pričakal vse, ki so želeli v živi verigi preseliti še zadnjo knjigo od stare knjižnice na Ljubljanski cesti do nove v medgeneracijskem centru Vezenine Bled. Iz rok v roke malih in velikih ljubiteljev knjig je potovala knjiga Franca Gornika Bled v fevdalni dobi. To je še vedno najboljša knjiga, osnova za blejsko zgodovino. Bila je pa zavita v čipko iz Vezenin Bled, kot spomin na tovarno Vezenine, ki je delovala na tem prostoru. V skoraj dvournem programu so nastopajoči vseh generacij poustvarili bistvo novega medgeneracijskega centra, sobivanje in soustvarjanje lokalnih skupnosti. To smo naredili vsi skupaj za nas in za naše prijatelje. Bled je seveda turističen kraj. Imamo dnevne obiskovalce, imamo te, ko stanejo noč, dve. Seveda tudi te moramo biti na razpolago, ker od tega živimo, ampak nekaj pa lahko tudi za nas. V smeri skrbi za vse generacije mislim, da je ta center najboljša pridobitev, ki smo si lahko želeli. To vse v bistvu v teh okvirih smo se jih zastavili. Investicija je dokončana, center se je uradno odprt, ampak se bo postopno še odpiral, posebej knjižnica. To je bila največja investicija v bistvu, kar sem jaz župan. In sem vesel, da v teh strahovitih podražitvah, ki so zadnje čase materijala, da smo komaj dobro 2% presegli tisto vsoto, da smo se trudili in tudi izvajalci, kovinar, gradne jesenice in tako naprej, spodi izvajalci. Vsi so stopili skupaj, no, in s tem, in ko bomo še odprli sosedne, ko bo še pogoninski sklad odprl še ta namenska, najemna stanovanja, se pravi neprofitna in neodkupljiva tukaj zraven za starejše občane. Čez 65 let bo ta, kar je tukaj nekdanje devastirane tovarne Vezenine, zaključen in bo ozeleno. Na prireditvi so podelili tudi občinska priznanja, ki so jih za svoje prizadevno delo na različnih področjih prejeli. Zdenko Portič, Gostilna Kurej, Amalija Jelen Mikša, Metka Ruter Piber, Meta Vodnjev, Dragica Marta Sternart Kenda, Jože Haustman, Prostovoljno gasilsko društvo Ribno, Kulturno društvo Rudija Jedretiča Ribno, Domen Kozjek, Slavko Oblak in Matjaž Završnik. Eno veliko zadoščenje. Predvsem bi pa tukaj rad povedal, da sem v življenju dvakrat veliko srečo. No. Prva sreča je bila ta, da sem praktično celo življenje lahko delal na Bledu in sem poskušal s tistem, kar sem delal, nekako vrniti Bledu tisto, ta luksus, da tako rečem, da človek lahko tukaj živi, tukaj dela. V prvem delu moje službenih let sem se trudil v turizmu, v pridobivanju turistov, da so prišli na Bled in da so konec koncev lahko tukaj uživali istočasno, pa vsi, ki smo delali v turizmu, služili tako tudi svoj kruh. No, v drugem delu pa je bilo moje delo predvsem posvečeno prenovi kulturnega spomenika Blejski grad. In mislim, da smo v večini zadev uspeli, da smo ga zrihtali in da lahko ljudje, ki prihajajo sem iz celega sveta, vidijo, kakšen je naš odnos do kulturne dediščine, da smo zadevo uredili in da z zadovoljstvom se vračamo na to mesto. No, druga velika sreča so bili pa ljudje, s katerimi sem celo življenje delal, bodi si v komercijali, v prodajni službi, hotelov Golf Park in sedaj v okviru Zavoda za kulturo. Veliko je, če človek lahko samo dela in se mu ni treba ukvarjati z nekimi internimi, osebnimi problemi, ker mi jih med seboj nismo imeli in smo zaradi tega lahko ves svoj čas in vse svoje delo posvetili tistemu, kar je bil naš cilj. To se pravi v turizmu, pridobivanju gostov za Bled, v kulturi pa prenovi spomenika
državnega kulturnega Blejske grad, seveda pa tudi drugim prireditvam, ki so potekale v festivalni dvorani in na Bledu, bi rekel na splošno temu kulturnemu življenju v kraju. Kaj mi pomeni? Pomeni mi to, da to, kar delam, delam pravilno, da sem na pravi poti, daje mi v bistvu moč oziroma to, da vem, da delo z otroki in delo v gledališču in delo v vasi gre v pravo smer in da mi da še moč za naprej. To priznanje predvsem pomenka za moje prispevke, ki jih pošiljam po cel Sloveniji, da tudi drugi ljudje po Sloveniji vidijo, kaj se na Bledu dogaja, oziroma da prinesem čim več pozitivnih stvari iz Bleda. Priznanje župana Bleda mi pomeni veliko, predvsem zato, ker se za tem skriva kar 4-letno delo soproga kot veleposlanika Slovenije v Švici in Lihtenštajnu in seveda zaupanje in sodelovanje občin Bled in Vangna ob reki Ari, da smo lahko izpeljali z minimalnimi sredstvi dokumentarni film, ki je kar na nekaj krajih po svetu doživel velik uspeh. To je eno priznanje za eno dolgoletno delo, ga izkaže recimo krajani, občani, za tiste, kar v bistvu delamo gasilci. Pomagamo v nesreči. In ne samo to, dejavni smo dejansko na vseh področjih skoraj, kar se dogaja v kraju, smo ponavadi gasilci zraven. Zelo se tudi ukvarjamo z mladino, kajti brez naslednikov naših društva ne bo več. Tako da to na tem dajemo zelo velik poudarek. No. Pridobiti mlade za gasilstvo pa jih potem obdržati. Z županovim nagovorom in slovesnim rezanjem traku ter blagoslovom je bil center slovesno odprt. Krajanke in krajani ter drugi obiskovalci so si ga v nadaljevanju lahko ogledali. Celotno drugo nadstropje zaseda knjižnica Blaža Komrdeja. Zelo z veseljem smo pred leti izvedeli novico, da bomo šli v medgeneracijski center Vezenine Bled in smo se pridno pripravljali na ta odhod z vsemi notranjimi dejavnostmi in ko je prišel dan D, smo bili presenečeni nad lepoto prostora, nad lesom, nad toplino, nad dobro energijo, tako da vsi upamo, da bomo v tej knjižnici dobro delali, pa da boste vsi obiskovalci tudi uživali v teh lepih kotičkih, prostorih in knjižnica se je razširila tako. Več prostora ima za vse svoje police in dejavnosti. Nadstropje niže so prostori za coworking, druženje, športno vadbo, računalnica in pisarna oprave. Mladi ustvarjalci združeni v zavodu Aspekt bodo prihodnje, tako kot so bili na odprtju, s svojim programom redni gostje v centru. Vsako sredo in soboto imamo v planu delati dogodke in sicer imamo zdaj tako več sklopov. Eno je javne projekcije, potem so matineje, otroške v sobotah, imamo v tem gaming evente, kukarske delavnice, imamo strokovne preditve za v sklopu z duševnim zdravjem, imamo potem tudi zasebne projekcije v sklopu Kino klub in še mnogo drugih stvari, ki jih pripravljamo. Se pravi, v bistvu vsak mesec, dvakrat na teden bomo vedno tukaj. V pritličju centra so poleg velike večnamenske dvorane, vhodne avle, stalno razstavo Vezenin, tudi prostori za dnevno oskrbo starejših, kjer je na voljo 12 mest. Za naš dom dr. Janka Benedika je to ena nova pridobitev, en nov izziv za naše delo, za naš vsebinski razvoj, s tem medgeneracijskim centrom, kjer bomo izvajali dnevno vadbo naše uporabnike, bomo dali občanom občine Bled in Gorje in tudi nekaj v Radovljici dejansko na dodatno vsebino, s katero bomo vse tiste občane, ki dejansko še niso v domu pri nas, nastanjeni eno možnost preživljanja časa v dopoldanskem času, možnost aktivacije, povečevanje kognitivnih sposobnosti in dejansko preživljal nekega kakovostnega časa s svojimi sovrstniki. Seveda bomo te naše storitve izvali strokovno, tako da jih bomo čim dlje tudi ohranjevali v svojem domačem okolju. Živahen program za vse generacije je potekal tudi pred centrom.
Čupakabra, Društvo Žarek in Ljudska univerza Radovljica so skrbeli, da so imeli vsi polne roke dela in nekaj sladke vzpodbude. Kako pomembno je gibanje v vseh starostnih obdobjih, so kar z vadbo prikazale članice šole zdravja in k vadbi pritegnile tudi nekaj navzočih. Med navdušenimi obiskovalkami in obiskovalci smo poiskali tudi nekaj tistih, ki so svoje vtise z veseljem delili z nami. Ja, meni se zdi ta stavba res zanimiva, ki je vsa lesena in tako lično vse narejen in je res svetla, zelo lepa. No, jaz mislim, da je to ena res velika pridobitev tlele, če vidite vse tole različne prostore, ki so namenjeni različni uporabi. Jaz upam, da bodo tudi tako zaživeli, kot so namenjeni, tudi sama arhitektura, ki spominja na vezenine, tako da jaz mislim, da je Bled to nekaj tacega rabu, zdaj pa rabimo samo še prave programe noter in bo to eno stičišče, kjer se bodo srečevali in mladi in starejši. Mislim, da je res lepo. Ja, prvi vtisi so čudoviti, zelo lepa gradna, natur, vse v lesu, mislim, da zelo tak lep, dober doprinos Bledu vsem prebivalcem, tako da enkratno. Moj vtis je krasen. Ta medgeneracijski center je in vizuelno tako lep, da se mi zdi, da ga ni deleč okoli, pa po drugi strani namenjen res čisto vsem. Vsem generacijam, tako najmlajšim, ki bodo hodili v knjižnico na ure pravljic, pa potem mladini na razno razne delavnice, co-working, pa srednji generaciji in najstarejšim, ki bodo imeli take krasne prostore za dnevno varstvo. Krito rečeno smo bili zelo pozitivno presenečeni na tem, kako se je lokalno prebivalstvo pač odzvalo in kako pravzaprav knjižnica živi z ljudmi. Presenečeni smo bili predvsem nad tem, kako so se različni ljudje od otrok, vrtovčkov, osnovnošolcev, upokojencev in vseh vmes, kako so se vsi zavzeli za isti cilj in so skupaj preselili svojo knjižnico. In to smo želeli nekako tudi prikazati v tem dokumentarnem filmu, kako pravzaprav knjižnica živi med ljudmi. Da je to nek genialen projekt, ki je zdaj izpeljan in da je to resnično bogatstvo za lokalno okolje, za prebivalce Bleda, za njihovo bolj kvalitetno življenje, preživljanje prostega časa, vzdrževanje življenjske kondicije, povezovanje, medgeneracijsko povezovanje. Tako da res iskreno čestitam vsem, ki so sodelovali pri tem projektu. Iz strani Ljudske univerze Radovljica se bomo pa potrudili, da bo program čim bolj pester, da bodo stvari čim bolje tekle. Tako kot tudi doslej že od leta 2016, to že izvajamo preko Ljudske univerze na Bledu, ampak ti pogoji, ki so se pa zdaj ustvarjali, so pa res v bistvu dobri. Sem Blejka, rojena na Bledu, zato zelo čutim z Bledom in zelo čutim s tem, da vidim, da se na Bledu dogajajo premiki. In se mi zdi zelo pomembno to, da se organizira en takle center, kot je to, zelo lepo oblikovan. Všeč mi je ta natur les, ki ga vidim, ker se mi zdi, da to paše v naše okolje. Ko sem že vedela, da se bo gradil, me je zelo motil, če bi naprimer delali iz nekega betona, ki je danes tudi moderen material, na različne načine se da lepo oblikovati, ampak tako kot je to izdelan, je lepo. In da so vključili v stavbo knjižnico, se mi zdi zelo super in za medgeneracijske razmere, torej za mlade in za stare. Posebno knjižnica se mi zdi, da je še bolj dobrodošla za malo starejše generacije. Kamor se jaz po novem vključujem. Našni velik obisk na otvoritvi in odprtih dnevih medgeneracijskega centra Bled kaže, da je tukaj v tej občini, v tej skupnosti velika potreba po takšne vrste ustanovi, takšne vrste skupnosti. Res je, ne? V bistvu že 7 let mi gradimo to zgodbo in zdaj smo dobili končno take primerne prostore, kjer bomo še dogradili, nadgrajevali to našo zgodbo. In danes smo dokazali, da v bistvu potreba je velika. Ljudje so si želeli tak prostor in ga vsi pozdravili.
Tako da zdaj samo kar nas čaka, da bomo v bistvu imeli super programe in da bomo delali skupaj z roko v roki, vsi skupaj.